tako, da ste se zbrali v takem številu za zaključni koncert. Organizatori kreativne jazz klinike so po 10 letih obudili delavnico, ki jo je začel vibrafonist Boško Petrovič takrat. In so v bistvu že prvo leto doživeli velik odziv, 45 udeležencev in sodelovalo na delavnici iz 5 držav prihajajo. In umetniški vodja Jure Bukel je zbral sodelujoče mentorje, Bognarja Gregorja Hutchinsa, saksofonistko Meliso Aldano, kitarista Femija Demova, Kajo Draxler, pianistko, basista Roberta Jukiča, trobentača Raja Holma in on je, in Jure Bukel je seveda tudi mentor. Pod njihovim vodstvom so udeleženci pripravljali program, v bistvu od srede do danes, ki ga boste zdaj imeli priložnost slišati. Preden pa začnemo, se moramo iskreno zahvaliti sodelujočim organizatorjem in sponzorjem dogodka. To so Mestna občina Velenje, župan Bojan Božič, vodja urada za družbene dejavnosti Drago Martinšek, glasbena šola Franko Rum-Koželjski, ravnatelj Boris Štih, Max Klub, Gorenje gostinstvo Hotel Baka, Festival Velenje, Škoda Praprotnik, Osmica d.o., Pivovarna Laško, Mlekarna Celeja, M4, VTV, V-Plus Velenje, Projekti Uni, Biro Velenje, Stroj Radio Dravi, Zavarovalnica Tilja, Mladinski center Velenje, Miha Koren, Miha Centrih, Aleš Kajtna, Matjaž Šale, Marko Gomboc in ostali, ki so kakorkoli pomagali. Zdaj pa začnimo. Začel bo ansambl, ki ga je vodil Jure Bukel. Igrali bojo dve skladbi, in sicer Fantasy in D, Sidere Waltona in Oktober, ki je avtorska skladba Jureta Bukla. Na bobnih se bosta izmenjala Borut Rampih in Jaka Žunič, bas Luka Benčič, klavir Rebeka Zajc, kitara Enrico Della Aquila, saksofon bosta se tudi dve, Klara Lovriša in Ognjen Gotovčevič. In to je to. Thank you.
igražajo skladbo Telonic Amonka Telonic in skladbo Carlosa Penavena De Perdidos al Rio. Thank you.
tudi afiniteta samega vodje ansambla, ne? Tukaj smo slišali malo španskih tradicionalnih ljudi. No, naslednji je pa ansambl, ki je vodil Robert Jukić in sicer na bobnih Jakob Verlič, Aleš Kajtna. Bobnarev je kar 12 udeležencev na tej delavnici, največ v bistvu. Tudi dva basista tokrat, Primož Jurendič in Andrej Kočeva. Na kitari Alen Kovše in trobenta Rod Furlan. Igrajo jo pa Solar od Milesa Davisa in Softie z In the Morning Sunrise je pa standard. Napisal ga je Sigmund Romberg. No, živite.
ansambl je vodil Femi Demolo, na bubnih Žiga Smrdel, David Slatinek, na basu Jernej Kozjan, pijanistka Žofi Glasman, kitarist David Kocmur, saksofonista Ognjen Vrtovčević in Patrik Tori. Igrajo pa od Joea Hendersona Inner Urge in Song for Bilbao od Peta Martini. Thank you.
Thank you.
Kaj? Zato se tudi imenuje kreativna klinika jazza, zato ker so predstavljeni tudi različni stili jazza, kot smo se dožno imeli slišati zdaj, s tem sodobnejšo modernimi kompozicijami in improvizacijami. Zdaj pa na oder vabim ansambl Melise Aldana in sicer bob na bobnih bo Luka Matič, vas Tomi Farkaš, na klavirju bo Jan Čizmazlja, saksofon bosta igrala Grega Skaza in Francesco Budolin in spet se jim bo pridružila mentorca sama in sicer bo Melisa zaigrala z njim vred svojo skladbo, imenovano Free Fall. Thank you.
sicer pod vodstvom Gregorja Hutchinsona. Zdaj bo pa basist mi malo pomagal z imenom svojim. Ne, sam ti, pa da. Ok. Na basu Il Pušnik. Bobne bosta igrala Jože Zadravec in Pavel Morgan. Pianist Samo Jezovšek, kitaristka Urška Supej, na saksofonu Tadej Šivec in trobenta Matevž Slatnar. Igrali bojo Cyclic Episode od Sama Riversa in spet bomo lahko slišali še eno izvedbo Fantasy in B, že na začetku, pa boste lahko primerjali, kako se razlikujeta. Thank you.
Srečen, nisem si niti predstavljal,
da bo uspelo pol toliko, koliko je in to je seveda zasluga naših študentov, dijakov, ki so prišli in vidimo se naslednje leto.